ta pekarna iz leta v leto prinaša manj dobička. Če bo šlo tako naprej, bomo začeli proizvajati izgubo. Res ne moremo čim verjeti. To je čik v kruhu. Kdo pa ve, kako se to znajde noter, ta čik. Jaz lahko s prstom pokažem in to nate, ker ti si edini, ki kadiš v tej firmi. Peki so čudna sorta, ponoč delajo, pod ne uspijo.